25. december praznujejo ljudje po vsem svetu. Ne glede na državo ali celo vero, se ljudje skupaj prepustijo veselju in praznujejo ta praznik, imenovan Božič, 25. decembra, ki pozdravlja konec leta. Potem, ali Sveto pismo pravi, da je 25. december Jezusov rojstni dan? Skozi Sveto pismo lahko najdemo pomembne namige glede Jezusovega rojstva v Mateju in v Luki. Ti zapisi kažejo na zelo pomembne namige, zakaj Jezusovo rojstvo nikoli ni moglo biti decembra. Preberimo Luku, poglavje 2, vers 1. Tiste dni je izšel ukaz cesarja Augusta, naj se popiše v svet. To popisovanje je bilo prvo v času, ko je bil Kvirini cesarski namestnik v Siriji. In vsi so se hodili popisovati. Vsak v svoj rodni kraj, tudi Jožef je šel iz Galileje, iz mesta Nazareta, v Judejo, v Davidovo mesto, ki se imenuje Betlehem, ker je bil iz Davida hiše in rodbine, da bi se popisal z Marijo, svojo zaročenko, ki je bila noseča. Ko sta bila tam, so se ji dopolnili dnevi, ko naj bi rodila. In rodila je sina, prvorojenca, ga povila in položila v jasli, ker v prenočišču zanju ni bilo prostora. Nadaljujmo z 8. verzom. V istem kraju so pastirji prenočevali na prostem in čez noč stražili pri svoji čredi. Gospodov angel je stopil k njim in Gospodova slava jih je obsijala. Na ta vers moramo biti pozorni. Kje so živeli pastirji? Piše, živeli so na poljih. Kateri čas dneva je bil? Ni bilo podnevi, ampak po noči. Čez noč stražili pri svoji čredi. Gospodov angel je stopil k njim in Gospodova slava jih je obsijala. Zelo so se prestrašili. Angel pa jim je rekel, ne bojte se. Glejte, oznanjam vam veliko veselje, ki bo za vse ljudstvo. Danes se vam je v Davidovem mestu rodil odrešenik, ki je Mesija, Gospod. To vam bo znamenje. Našli boste dete, povito in položeno v jasli. In nenadoma je bila pri angelu množica nebeške vojske, ki je hvalila Boga in govorila, slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem, ki so mu po volji. Ko so angeli šli od njih v nebo, so pastiri govorili drug drugemu. Pojdimo torej v Betlehem in poglejmo to, kar se je zgodilo in kar nam je sporočil Gospod. Hitro so odšli tja in našli Marijo, Jožefa in dete, položeno v jasli. Ko so to videli, so povedali o besedi, ki jim je bila rečena o tem otroku. In vsi, ki so slišali, so se začudili temu, kar so jim povedali pastirji. Marija pa je vse te besede shranila in jih premišljevala v svojem srcu. In pastirji so se vrnili ter slavili in hvalili Boga za vse, kar so slišali in videli, tako, kakor jim je bilo rečeno. Ta prizor, zapisan v teh verzih, nam daje zelo pomemben namig o Jezusovem rojstvu. V Izraelu je povprečna decembrska temperatura približno 10 stopinj Celzija. Zato lahko sklepamo, da december v nobenem mestu v Izraelu ni čas za spuščanje ovc na pašo. Ovce se začnejo zunaj pasti okoli meseca marca ali aprila. Ko pa beremo vrstice v Luk, koga so angeli obvestili o Jezusovem rojstvu? Zapisano je, da so angeli obvestili pastirje, ki so bili zunaj in po noči čuvali svoje črede. Decembra temperatura po noči hitro pade. Ko pa se je Jezus rodil, je bil čas, ko so pastirji lahko pustili ovce na pašo zunaj in jih po noči čuvali. Razumljivo je, da se Jezusovo rojstvo nikoli ne bi moglo zgoditi 25. decembra. Kdaj so potem ljudje po vsem svetu začeli praznovati 25. december in verjeli, da je to Jezusov rojstni dan? Presenetljivo je,
da 25. december nikoli ni bil praznovan kot Jezusov rojstni dan v Jezusovem času, niti v apostolski dobi, niti v času učencev, ki so jih učili apostoli. Po Jezusovemu nebohodu v nebesa in smrti apostola Janeza, ki je bil zadnji epistel, je krščanstvo enega za drugim začelo sprejemati običaje čaščenja Boga Sonca. S časoma, približno 250 let po smrti apostola Janeza, okoli leta 354 našega štetja, Božič je bil ustanovljen. Kar zadeva Božič in njegov izvor, so bili v Rimu trije veliki letni prazniki. Eden od treh velikih praznikov je bil praznik čaščenja Boga Sonca, predvsem praznovanje njegovega rojstva. Krščanstvo je spremenilo ta praznik in ga prikrilo kot dan Jezusovega rojstva. Od takrat ga kristjani praznujejo kot Jezusov rojstni dan. Vendar pa je obred tega praznika zakoreninjen in ga najdemo v praznovanju rojstva Boga Sonca. To je v bistvu dan za čaščenje Boga Sonca. Ne gre samo za to, ali je Božič, 25. december, Jezusov rojstni dan ali ne. Gre za to, ali se držimo Božjih zakonov ali ne. Ker je to zelo pomembna zadeva, ali bi jo morali obravnavati kot nekaj nepomembnega? Ali Sveto pismo ne vsebuje svetih Božjih naukov, ki nas lahko vodijo na pravo pot vere? Vedno moramo živeti v novi zavezi, ki nam jo je dal Bog. Ostanimo vedno pri odlokih, predpisih in zakonih, ki nam jih je Bog zapovedal upoštevati. Hvala lepa.